Lepo pozdravljeni. Na dan samostojnosti in enotnosti, ki ga praznujemo 26. decembra, se spominjamo dogodkov iz leta 1990. Pomemben državni praznik v spomin na razglasitev plebiscita v Krškem vsako leto obeležijo z vse posavsko proslavo, a te leto zaradi vsem znanih razmer ne bo. V soboto ob 18. uri bo tako na naši televiziji in spletnem portalu eposavje.com na ogled dokumentarni film, v katerem so svoje spomine iz tistega obdobja delili posamezniki, ki so bili vsak na svoj način vpeti v dogajanje pred 30 leti. Poglejmo, kaj so nekateri od njih povedali za Posavski tednik. Pred 30 leti je Slovenija s plebiscitom enotno stopila na pot samostojnosti in samoodločanja. Odločitev je bila decembra in izpeljano je bilo ta plebiscit od decembra, tako da se jaz osebno niti kot novinar, niti kot državljan, niti nisem zavedal pomena tega. No. Roven dodaja, da je slovenski narod v trenutkih osamosvajanja bolj kot kdajkoli izrazil tudi enotnost, ki je združila vse različno misleče v skupnih prizadevanjih. Seveda smo bili vsi za to, da se nekaj naredi, da se spremeni. Glasovali smo za, večinsko. Nekateri sem verjetno imeli tudi pomisleke, kaj bo zdaj, bo konc sveta, bo konc Jugoslavije, bo, ne vem. Ampak tako smo se odločili in jaz mislim, da smo se takrat prav odločili, nobeden pa ni vedel, kaj nas čaka. Pri Mariji Gričar oziroma v njeni zidanici so pred osamosvojitveno vojno hranili orožje in strelivo tedanje milice. Potem sem pa tudi dala ključ, ne, seveda rabili so lahko vse prostore, vse so porabili kakorkoli, ne. In so da, potem so orožje prepeljali, ne, gor pod strešje. In so imeli gor orožje do konec samosvojitvene vojne, ne. Zelo malo ljudi je vedelo za to? Takrat, dokler je bilo orožje gor samo mi dva sinom, ne, nobeden drug, samo mi dva. In ste ponosni, da ste to? Zelo, zelo. Da sem pomagala. In potem, ko je bilo te vojne konec, sem seveda tudi naredil en dnevnik vojnega dopisnika, kot sem ga napisal. In to je tudi objavljeno. In takrat, ko pa sem delal, sem si pa seveda na neke papirje pisal. In teh papirjev nikjer ni več. Ne vem, ali sem jih vrgel, ali sem jih nekomu dal, ki je pustil. Skratka, ni. Ker tam so bile tudi od telefonskih številk, imen, pa ne vem kaj vse. Ker tudi te tekste, ki sem jih pošiljal v Ljubljano, niso kot teksti, ne? To so, ne vem, izjave bile in tako naprej. In tega nekaj je bilo objavljeno, nekaj tudi ne. In jaz tudi nimam teh zapiskov. No, ampak ta dnevnik se mi zdi, da pa je tak, ker sem se v tistem obdobju še živo spominjal vsega. Danes bi se težko, če ne bi tega zapisal. No? Tako da to je ostalo in ne vem, bom rekel, da sem ponosen, da je nekaj ostalo od tega. No. Predsednik Državnega zbora Republike Slovenije poudarja pomen odločitve za samostojnost. Jaz mislim, da je bila odločitev o samostojnosti pravilna. Da pa, če danes kdo meni, da neka pričakovanja niso bila izpolnjena, da se moramo vprašati, ali danes delamo v redu in ne, ali smo se takrat, torej pred 30 leti, odločili prav. Slovenija je danes članica, jaz pravim, najnaprednejše skupine svetovnih držav, to je Evropske unije. In okoliščine, v katerih kot država biva danes, so bistveno drugačne od tistih izpred 30 let. Torej, jaz sem prepričan, da Slovenija primerljivo in uspešno naslavlja probleme in izzive, ki prihajajo naproti. In da bo tako tudi v prihodnje. Predvsem pa, da je suverena in samostojna v tem smislu, da si po največji meri, kot kadarkoli doslej v zgodovini, kroji lastno usodo, še dodaja Zorčič. Obdobje ob prelomu desetletja iz 80-ih v 90-ta, nato pa med osamosvojitvijo in po njej so zaznamovale spremembe na številnih področjih. Te so pustile sledi tudi v mladinskih organizacijah. Dolgoletna sekretarka Zveze prijateljev mladine Krško Vida Ban se spominja, kako je bilo na zadnjem srečanju Zveze pionirjev Jugoslavije v Sarajevu, kjer sta skupaj sodelavko Danico Zalokar vodili slovensko delegacijo otrok. Takrat pač nismo slutili, da je to zadnji zbor otrok oziroma pionirjev Jugoslavije.
In ti spremljajoči dogodki, ki so nas spremljali, mislim, te okrogle mize, to ti pogovori med predstavniki iz drugih republik naše takratne države, so pač bili zelo, bom rekla, drugačni od naših pogledov. Kakor dodaja, je bilo med predstavniki nekaterih republik čutiti močna trenja. Med srbskim predstavnikom in med predstavnikom iz Kosova, ne, je bilo tako, tako različno, tako različni pogledi so bili na teh pogovorih, na teh nastopih, da smo odšli pač takrat iz Sarajeva, bom rekla, z enim takim grenkim občutkom, ker smo videli, da se pelje ta zgodba naše države kruto naprej v, bom rekla, negativno smer. Začetek 90-ih let je bil za Zvezo prijateljev mladine Krško precej negotov. Še več, za delovanje te organizacije je bilo to morda celo najtežje obdobje, meni aktualni predsednik Vinko Hostar. Če se ozremo nazaj, je Zveza prijateljev mladine Krško preživelo kar težko obdobje 30 let in več nazaj. No in potem smo rastli, z našim pozitivnim delom smo pridobivali ugled in pa verodostojnost, tako da nas danes že mnogi podsukajo za rokav, ko je potrebno kakšno zadevo urediti v zvezi z otroki, družinami, mladostniki. V Zvezi prijateljev mladine Krško letno izvedejo približno 15 projektov, a so zaradi trenutnih razmer ti nekoliko okrnjeni. Z začetkom tega koledarskega leta smo uspešno začeli izvajati projekt Evropa v šoli in pa otroški parlamenti. Potem pa se je začelo čas, ko se je pojavila korona, so nekatere aktivnosti se zmanjšale, tako da so tudi delavnice, ki jih izvajamo v našem dnevnem centru, z manj otroki ali celo nekatere smo morali celo odpovedati. Trenutno poteka obdarovanje z dedkom Mrazom. Občina Krško je nabavila darila, Zveza prijateljev Krško pa ta darila skupaj z društvi vrtci razdeljuje otrokom po občini Krško. Gre po sistemu drive-in. Vsako leto otroke iz manj spodbudnih okolij peljajo na morje in smučanje. Družinam pomagajo s paketi hrane in z oblačili, tistim s šoloobveznimi otroki pa so z nabavo računalnikov nekoliko olajšali izobraževanje na daljavo. Nuklearna elektrarna Krško je tudi v mesecu novembru obratovala stabilno in nad načrti. Proizvedli so nekaj manj kot 526 tisoč megavatnih ur bruto električne energije. Nuklearna elektrarna Krško je v novembru proizvedla slabih 526 tisoč megavatnih ur bruto električne energije na izhodu generatorja, oziroma je oddala v elektroenergetsko omrežje dobrih 500 tisoč megavatnih ur električne energije. Proizvodnja je bila za 2,2 odstotka večja od načrtovane, ki je bila 490 tisoč megavatnih ur električne energije. Reka Sava se je zaradi delovanja nuklearne elektrarne Krško v novembru segrevala povprečno za 2,2 in največ za 3 od dovoljenih 3 stopinj Celzija. V tem mesecu so uskladiščili 7,2 kubičnega metra nizko in srednje radioaktivnih odpadkov. Rektor Univerze v Mariboru Zdravko Kačič je za vršilca dolžnosti dekana Fakultete za energetiko Univerze v Mariboru imenoval Sebastijana Semeta. Dosedanjemu dekanu Bojanu Štumbergerju, ki je bil na čelu fakultete zadnjih 8 let, se je iztekel mandat. Fakulteta za energetiko bo redni postopek za izvolitev dekana ob upoštevanju omejitev v povezavi z omejevanjem širjenja okužbe s koronavirusom izvedla v naslednjih mesecih. Člani občinskega sveta občine Krško so na zadnji letošnji seji sprejeli odlok o plovbnem režimu na Savi in osnutek odloka o podelitvi koncesije za upravljanje pristanišč. Že ob umestitvi hidroelektrarn na spodnji Savi je bilo govora o tem, da bodo akumulacijska jezera tudi priložnost za rekreativne dejavnosti. Občinski svet je tako že v letu 2013 sprejel odlok o določitvi plovbnega režima na Savi na območju akumulacije hidroelektrarne Krško. V umestnem času se je spremenila zakonodaja, zato je bilo potrebno odlok uskladiti s trenutno veljavno zakonodajo. Gre za območje Save, se pravi dolvodno, oziroma okrog mostu Brestanice in pa dolvodno proti samim elektrarni Krško. Tu smo po nekih usklajevanjih z Ministrstvom za okolje in vsemi ostalimi pristojnimi prišli tako daleč, da lahko
Sedaj govorimo pravzaprav o odloku, o plovnem režimu. Na plovnem območju lahko po novem odloku plujejo plovila brez motornega pogona, kot so denimo splavi, čolni in jadrnice. Uporaba plovil na motorni pogon je dovoljena le v skladu s pogoji, ki jih določi vlada z uredbo. Ja, mi favoriziramo pravzaprav tisto, kar je nam dano, da lahko. To je režim plovbe na Savi je zelo, zelo omejen. Ja, ga država pravzaprav omejuje in gremo na maksimum, kar se da pač, da lahko. Ampak žal to, kar imamo zdaj dano možnost, to poskušamo pač uzakoniti, da bi to saj to šlo legalno v uporabo, če že je ta potencial toliko let tukaj, pa ga ne koristimo. Ne. Je res, da je zaradi ekologije težko pričakovati, da se bo sprostil prevoz čolni na motorni pogon, vsaj na električni pa mislim, da bi bilo to možno, tudi z vidika turizma, kajti to je, če že pogledamo splav na Savi pri Radečah, ne, težko ga je spraviti nazaj na isto izhodišče kot brez pomoči strojev. Ja, mi se že skozi zavzemamo na to, da bi mogla reka Sava počasi priditi nazaj v plovnost, tako kot je že včasih bilo od Ljubljane skozi do Brežic oziroma do Zagreba. In vsekakor podpiramo ta plovni sistem. Ker mislim, da je tudi dosti prostora okoli hidroelektrarn, da bi lahko speljali to. Svetnice in svetniki so sprejeli tudi osnutek odloka o podelitvi koncesije za upravljanje. Gre za koncesijski akt, s katerim se določa način upravljanja te javne službe na reki Savi in območju akumulacije hidroelektrarne Krško. Upam, da dobimo tudi koncesionarja, ki bo izkoristil to priložnost, ki jo te zajezitve ponujejo tudi za turistične namene. Računam, da bo nekje v januarju na seji potem ta koncesijski akt tudi sprejet in bomo lahko pristopili tudi podelitvam koncesije, kar bi pravzaprav dejansko odprlo možnosti, da lahko tudi potencial, turistični potencial Save in tega jezera na Savi lahko se potem tudi koristi. Z brežiškim županom Ivanom Molanom smo se pogovarjali o epidemiološki sliki v občini. Od 1. do 17. decembra so namreč v občini potrdili 320 primerov okužbe, v celotnem novembru 338. Poglejmo izjavo. Moram reči, da smo zaskrbljeni na številkam. Po eni strani smo veseli, da se stanje omerja, kar se tiče predvsem doma upokojencev. Definitivno je pa izjemno veliko teh razpršenih okužb, katere je zelo težko tudi spremljati. Predvsem bi pozval te priložnosti naše občane, da strogo se držijo navodil in pa vseh ukrepov, ki jih je treba narediti, da bi se preprečilo širjenje okužb. In seveda posebej še to med temi prazniki, kjer verjamem, da si vsi želijo čim več druženja, vendar bi res prosil, da letos nekako se zadržimo in da ostanemo v okviru svojih najdražjih in verjamem, da drugo leto pa potem, ko bo cepivo in vse ostalo, bo boljše in bomo imeli še dosti časa za praznovanje. Napovedi prenekaterih, da bo letos v času božičnih praznikov zaradi epidemije po Evropi manj potovanj, se vsaj minuli konec tedna niso uresničile. Na mejnih prehodih z Republiko Hrvaško so že od petkovega jutra beležili povečano število vozil na izstopu iz države. V noči s petka na soboto se je stanje le še slabšalo, v soboto zjutraj pa dokončno poslabšalo. Čakalna doba za prestop meje na Obrežju je bila tudi 10 ur, kolona je bila dolga 15 kilometrov. Mala hiša na Pilštanju v občini Kozje že 15 let pomaga otrokom in mladostnikom, ki so se zaradi kakršnih koli razmer, bodi si družinskih, bodi si socialnih, znašli v težavah. Obiskali smo jih v tem predprazničnem obdobju. To je mala hiša na Pilštanju, v kateri najdejo zatočišče otroci in mladostniki iz družin v stiski. Ustanovitelji Simona Simon, Ada Požek in Matej Žnuderl so jo s pomočjo donatorja uredili pred 15 leti. Zberemo denar za brezplačne tabore, gremo po otroke, petka, sobota, nedelje, organiziramo recimo en tak vikend paket ali pa en praznik, tridnevni, da vam opišem,
se prilagodimo takrat situaciji, tistemu prazniku ali tistemu obdobju, kot je. Imamo kakšne delavnice na to temo, vedno nekaj skuhamo, spečemo. Tabore popestrijo še s pogovori. Imamo pa tudi razne poljubne teme, ki želijo se pogovarjati o težavah ali medvrstniško nasilje ali kakšni problemi doma. Pač vse, kar tarejo mlade, ne? V malo hišo se zatečajo predvsem otroci iz socialno ogroženih družin. Je pa res družinskega tipa, to pomeni, da skupaj pospravimo, da se učimo reda, da se pogovorimo, vsi sodelujejo. Če dobimo drve, se drve pomagajo zložiti, razne akcije so. Skupaj smo, tako družina, nekaj uredimo, se pogovorimo, pa tudi uživamo, pa gremo na izlete, pa se imamo lepo. Ja, rečemo, ponovno delamo dele, ko je rečemo božič, ne? Delamo božične take stvari, izdelke, razno se zajbamo, kde pa kde gremo ven, rečemo, lanske je bil sneg, pa smo se kepali. Delamo take izdelke, se družimo, kakšne namizne igre igramo. Dobivamo tudi oblačila, čevle, igrače. Simona pa da sta ful prijazna, ker nas pelajo na izlete. Vidim, da se spremenijo stvari, če otroci pridejo na malo hišo in da jim je tudi lažje za vnaprej. Tudi dobijo delovne navade, ker nekateri starši ne delajo otrokom nič zadelati. In se tukaj otroci naučijo, na primer, pomiti posodo, kako speči tisti štrudel in tako. Svojo zgodbo nam je zaupala Sara, ki se zdaj, ko je že polnodetna, pripravlja na samostojno življenje. Simona Simon je bila zadnja trideta, njena rejnica. Zdaj se osamosvojam in mi pomagata za Ado, da sem na mali hiši, da dobim stanovanje. Tudi za službo sta mi pomagali obe, tudi Simona. Pri Simoni sem se tudi veliko naučila za življenje, da se več pogovarjam. Prej sem bila bolj tiha, čisti tudi nisem nekaj znala, me ni doben tako učil. Simona me je naučila, pol osebne higiene me je bolj naučila. Čeprav malo hišo na leto obišče približno 250 otrok, ta ni namenjena zgolj njim, sem se po pomoč nemalo kdaj zatečajo tudi starši. Na malo hišo že pač hodim z otroci 14 let, tako da tukaj sem se srečevala z dosti družinami, ko so imeli še hujše težave, ko sem jih imela sama. Sploh tam, recimo, ki je bil alkoholizem, da so bili otroci vzeti, odzeti, so potem prihajali na malo hišo, Kadi pa Simoni, da so jima pomagale, devale na svete. En prejšnji teden smo imeli mamico, ki je rodila in ni imela kam in ni imela nikogar, ki bi ji pomagal. Je bila v takšni situaciji, da ni mogla zmogla, da bi sama zdaj doma se rihtala, mi smo ji pomagali vse pri nasveti, pri dojenčku, pri njej smo pomagali. V času epidemije prirejajo tabore za otroke iz posameznih družin. V času koronakrize pa se stiske povečujejo, opaža sogovornica, imajo mnogo svetovanj po telefonu, SMS-ih in podobno. V tem času bodo zato veseli tudi vaše pomoči. V obliki paketov hrane, ki jih potrebujemo za brezplačne tabore, potem v obliki te korjave, teh briketov, ko naša peč kar požira, ker to je stara hiša, cel trg Pilšten je iz gradu Svete Eme. Vreča je okrog 3 evre, če kdo želi kako vrečo, to smo zelo veseli, ali pa žiro račun imamo, ne? Lahka prispevek. Za brezplačne tabore in pravzaprav delovanje male hiše so hvaležni donatorjem, takole z risbicami pa se jim tudi osebno zahvalijo. Ponovad vedno narišajo malo hišo, pa noze so še smrekico, pa sebe zraven smrekice, tudi obdaritve imamo. Tako da vsem iz srca hvala za brezplačni program Mala hiša, ki nam pomagate.
Krški skauti so tudi letos luč miru iz Betlehema prinesli v krško občino. Luč so delili v nedeljo 20. decembra pred cerkvami v Krškem in okolici. Poglejmo prispevek, ki so ga ob tem pripravili. Temačno je in megla se plazi naokoli. A vendar, slutiš? Nekaj se lesketa, nekaj čarobnega. Kakor da bi svetloba šepetala. Kakor da nam želi odpreti oči srca in nam pomagati, da bi videli, da je svet vendarle lep. In da je to življenje, ki ga imamo, dar. Kakor da nam želi povedati, nas spodbuditi, da naj živimo polno, zdaj, v tem trenutku. Čeprav se zdi, da je daleč, seže prav do našega doma, pa tudi do sosedovega in vse do parka in trga in na bližnji hrib, vije se po mestu in močnejša je od teme. Za seboj pušča okus po prazniku. Zdi se, kakor da naznanja nekaj pomembnega. Kakor da nam šepeta, a dovolj razločno, da vsi slutimo, da prihaja. Prihaja, da bi v naše domove prinesla sporočilo upanja, miru, veselja in ljubezni. Tema in megla se pomikata v ozadje in njen si vse bolj glasno govori. Ustvarja vezi. Pripoveduje o tem, da nam je mar in o tem, kako zelo pomembni smo drug za drugega. Govori o bližini. In zdi se, kakor topel objem. Kajti luč sveti v temi. Poglej to lučko, poglej ta sin, ki siže do srca in greje. Greje še tako majhen psic, greje bitje, ki hoče živiti in čaka, še zmiraj čaka. Skupaj za njo. Vzemi to lučko, da te svimja posud. Majhen bil plaminček, osvetil divno put. Vzemi roko, ki jo poti bo čakala, osamljenost po trdosti bo priznala. Luč miru je prišla v naše mesto. Vse od vetline Jezusovega rojstva v Betlehemu je pripotovala med nas. Tam daleč so jo tudi v času pandemije prižgali naši bratje in sestre, skauti in skautinje. Luč je prižgala novo luč in njen si želi zasvetiti tudi v vaši sredi.
Krški skauti želimo z njeno toplino izreči hvala vsem vam, ki skrbite, da je v našem mestu lepo. Vam, ki skrbite, da se otroci in mladi lahko izobražujejo. Vam, ki nas vzgajate. Luč miru sveti za vas. Za vas, ki vam je mar za razvoj in prihodnost našega mesta. Za vas, ki skrbite in varujete naše zdravje. Luč miru sveti za vse, ki ste osamljeni, žalostni ter v pomankanju. Je izraz hvaležnosti za vse vas, ki ste župnijski sodelavci in vse, ki vsak svojim prispevkom gradite to naše občestvo. Luč miru želi obiskati prav vsak dom in vam prinesti sporočilo o tem, kako zelo dragoceno nam je, da skupaj ustvarjamo vezi. Luč miru sveti, tudi v nebo, za vse, ki so bili pomemben del naših poti in so se poslovili. Luč miru želi biti plamen upanja za naše gospodarstvo in podjetja, ter jih opogumiti za nadaljne delo in ustvarjanje. Luč miru je tukaj zate in za vse tiste, ki jim jo boš ti sam podaril. Naj njen plamen pripoveduje o tem, da vam krški skauti sporočamo, da luč sveti v temi in ni teme, ki je ne bi zmogla razsvetliti. Naj zažari v novo leto in vam pričara držo upanja, miru, veselja in vas objame z ljubeznijo. Bodite pripravljeni. Daj v roke luč, pojdite skupaj za njo. V nadaljevanju prisluhnimo še misli in voščilu patra Jožeta Robleka. Ja, meni je zelo všeč Prešeren. Pa se mi zdi, gotovo vsi poznate Prešerna, saj moram se ga učiti. Jaz takrat sem se ga učil, nisem ga nič kapiral v šoli, pa smo pač morali znati posebne take stvari, recimo, kar s prisavici, ne. No, to me meni to, to sem ga šele zdaj v zadnjih časih odkril, ne, ko pravi duhovnik Črtomir, ne, ki bo pogan, pravi, da pravi Bog se kliče Bog ljubezni, ki ljubi vse ljudi, svoje otroke. Da zemlja, kjer vijo viharji jezni, je skušnje kraj. Da so naš dom visoke nebesa. Da trpljenje in bolezni z veseljem vred so dar njegove roke. Da čudno k sebi vodi otroke ljube, da ne želi nobenega pogube. Kar s pisavici. Kakšna lepota. Če samo prebrali v tem času, imate kaj pametnega, preberite, vzimite se kakšne pesnike, imamo take pesnike, novejše. Uživajte, uživajte v teh besedah dobrote, ne? Vse, kar prihaja. Ne? To prebuja življenje, to tisto bolj, to, kar je sveto. No, to je sveto. Sveto, ki ga mi ne določamo, je pa tu. Dobro, to je moja želja. Tako zase in za vas in za vse, s katerimi boste te dneve živeli, preživite jih tako res v tem preprostosti, v sprejemanju drugega, v različnosti, ne v komandiranju, ne preko zavračanju, ampak vsak je vreden največje ljubezni, rojstvo Boga v njem. Ne? Hvala vam, da ste poslušali. Dobro. Društvo Sonček Posavje je tradicionalno obdarilo svoje člane, čeprav letos malo drugače, kot imajo to sicer v navadi. Božiček jih je namreč obiskal na domu in jim razdelil kar 96 daril. Božiček in njegovi pomočniki so se kar 4 dni vozili po Posavju in obiskovali svoje člane, saj je bilo potrebno razdeliti 96 daril, zaradi oddaljenosti pa so nekaterim darila in voščila poslali po pošti. Kljub letošnjemu turbulentnemu letu so program sicer s prilagajanji skoraj v celoti izpeljali, a vendar so vse skozi delali glede na potrebe članov. Darila so društvu podarili v podjetjih Outfit in Telekom, nekaj pa so jih dokupili sami. Kot so sporočili, so ob obiskih začutili hvaležnost, nasmeh na obrazih in željo po druženju. Za konec poglejmo še na spletni portal posavje.com. Thank you.
Spoštovani gledalci, to je tudi vse, kar smo pripravili v tem posavskem tedniku. Lepe in mirne praznike vam želimo. Hvala za pozornost in nasvidenje do prihodnjič.